Živijo, dobrodošli na kanalu V naravo, jaz sem Peter. Danes spoznavam pa najlepša razgledišča na Blejsko jezero. Že nekajkrat sem se mislil tlele na Bledu ustaviti, pa iti malo pogledati tale razgledišča. Sej par let nazaj sem že šel malo po telih kuclih tle okoli, ampak ne vse tole, kar imam danes namen. Pol pa te glavni del dneva grem pa do Tržiča oziroma do Ljubelja. Tam se dobim z Matejem Slaparjem, on je direktor ProAlpa. Če ne veste, ProAlp, slovenski proizvajalec obutve, pohodne obutve, s katerim tudi jaz sodelujem, in gremo nekaj posnet za neko njihovo predstavitev, tako da tudi je glavna stvar danes. Tale izletike pa sem za zraven. Bom pa tudi pol tisti del snemanja prav malo vključil tudi v video. Bomo videli, kako bo ratalo. Tukaj na drugi strani kempa so tista ta glavna razgledišča na Blejsko jezero, oziroma najbolj znana. Tudi kaj bom šel. Drugače za izhodišče sem zbral železniško postajo. Se mi zdi, da je tle najlažje parkirati, pa tudi en tak smiselno izhodišče je za krožno turo. Grem zdaj na prvo razgledišče. Na tem razpotju, ki sem ga posnel, sem šel naravnost oziroma se malo desno držal. Kar lepo je tole, ne? Sploh nisem vedel, da obstaja tole razgledišče. Veslač ima pa trening. Še pogled proti stolu. Danes si ga bom res kar tako zelo na easy vzel. In bom, zdaj sem tle 15 minut posedel. In bom užival. Prej sem z leve prišel. Sem tudi mislil iti levo nazaj, ampak sem zdaj pogledal vsem, tudi če grem naravnost, se pa poti združta. Pa grem še tole pot spoznati, ne? Jagode. Pot bi lahko nadaljeval še naprej, ampak jaz se vračam proti jezeru. Drugače pa verjetno bo marsikdo rekel, Bled, to vsi poznamo, ne, kaj to snemaš. Ampak pred leti sem se, ko sem pisal članek kam na Bledu oziroma znamenitosti Bleda, sem se prav zamislil, v bistvu, da realno Bleda jaz sploh nič ne poznamo, ne. Kot mulc smo hodili na Kremšnite, tlele okoli jezera, poznam par točk. Tle vidim, da razgledi še. Pa to je to, ne. Ostalo pa praktično nisem poznal. Tako da tudi tega še ne poznam, kar zdajle hodimo, ne.
Da realno večina Slovencev Bleda sigurno ne pozna. Sploh teh malo bolj, vsaj malo odmaknih kotičkov. Tudi verjamem, tudi Osojnice pa Ojstrice, vas pol, ko gledate ta video, še ni bilo tam gor. Mislim tako, posebej sklepam. Aha, sploh ni razglediš, ampak je pot dol tle. Ok. No, tole bom najvišja točka mojega potepanja. Osojnice, mislim, da je to. Vam bom šel pa pokazati še ne dve razglediši po tej spodnji poti. Če boste šli, je lepša, kot tale, po kateri grem jaz. Tole čez je Ojstrica, pa obe Osojnici. Pa še pogled na jezero. Sem bolj zgubljen, kot pa v hribih. Tukajle ni razgledišče, niti ni pot, po kateri grem jaz dol, ampak je pot, po kateri bi prišel, če bi šel po tej drugi poti. Ste razumeli? Če se ne motim, bom tle celo do enega slapuše prišel. Tukajle pod potjo bi znal biti slab, glede na to, kako je tam je dol odsekan. Ampak glede na to, da naredim tak pol krog okoli in da je moja pot tudi tle spodaj, ga bom verjetno tam prestregel. Označenje pa seveda zelo dobro. Zadrževan pa malo slabš. Da se ne boste preveč lepo obuli za tole turo, ker na Bledu je tudi blat. Markirana pot me vabi sicer desno, ampak tamle gor pa po mojem, da slab slišim. Zdaj sem še malo razgledal, če je kakšna potka tle. Nič ni videti, je pa tudi kar precej šavja, pa potok je zelo sramežljiv, tako da mislim, da se mi ne splača plazati kaj gor, ker slab sigurno ni neki spektakularen. Pogledat sem šel še železniško progo, pa tale tunel, pa grem pa nazaj na razpotje gor. Tale cesta pelje proti Bohinjski Beli in jaz si sledim ene par ovinkov. Tukajle, če bi nadaljeval naprej po cesti, bi kmalu prišel do Bohinjske Bele, jaz bom pa tlele v klanec gor zagrizel proti Ojstrici ali Osojnici, nekaj od tega. Tole gor je tudi eno čudovito razgledišče Galetovc, spodaj pa Bohinjska Bela. Tega, ko grem iz takele vlake, tako lepotko, sem pa vedno znova vesel. Tale klanec proti veliki Osojnici je kar konkreten, tako da se bomo našvicali. Kaj pol sledi temu, če se našvicamo? Osvežitev jezerov. Če sem do zdaj srečal sam par vojakov, ki so bili na jutranjem sprehodu,
pa zdaj verjetno malo več turistov. Najvišja točka danes. Gremo pa na Razgledišče. Še en Razgledišče proti kempu. Ampak je malo zaraščena. Vidi pa se, kaj je le proti kepi. Tukaj na veliki mali Osojnici pa Ojstrici so štiri lepa razgledišča. 3 gledajo proti jezeru, eno pa proti Babjemu zobu. Kva pa je to? Ni švah, a? Če imate radi mir, ga tle verjetno ne boste imeli. Pa pojdimo še na malo Osojnico. Najprej na Razgledišče za Babji zob. Sama Bohinjka. Tam nadalje pa spet Galetovec. Malo sem se ukrepčal, pa so me pa spet turisti zmotili, pa gremo naprej. No, tle bom pa jaz turiste zmotil. Mogoče tole celo najlepše razgledišče. Res ful lepo je. Tako, ko vzameš stvari za samoumevne, ne, kao ja, saj tle sem pa že bil, ne. Pa tako probaš pogledati, koliko je lepo je. Bi bilo pa verjetno boljše, da bi kontrast mer šel. Se pravi, da bi šel najprej na ta razgledišča, pa imel tle mer, pa še na ona, ki pa niso tako obiskana. Zdaj pa še na najbolj obiskano razgledišče. To je pa Ojstrica. Pa razmišljam, da bi šel mogoče kjele do Ribanga, pa se tam, ki je v Bohinjki, namočil. Teh stopnic pa sploh še nisem videl do zdaj. Zato jih nisem videl, ker po tej poti še nikoli nisem šel. In zdaj moram tudi nazaj gor, ker mislim, če, tako kot sem rekel, na Ojstrico, ta gre pa dol proti jezeru. Zdaj pa še skok, kjele gor. Evo, še Ojstrica.
No, zdaj smo obdelali vsa razgledišča. Kaj pravite? Za katerega bi glasovali? Dajmo pogledati, če kaj vidimo. Tale prvi tle je Storžič, za njem se vidi levo Kočne, pole tole je Dobrča, tole potem ta tlele je Begunjščica, desno od nje je Košuta oziroma Veliki Vrh, pa potem zadnji je Vrtača, med Vrtačo pa Begunjščico je Zelenica, potem Stol, Vajnež in proti Golici, ki se pa ne vidi zdajle več. Še pogled na drugo stran, kjer sem prej hodil, na železniško progo, dol je kamp. Tle so prav zlizani kamni, kar na Triglavu. Sploh nisem navajen takele gneče. Morate vedeti, da je danes 17. junij, se pravi med tednom smo, ura je okoli 11, pa je toliko ljudi. Ko mora biti šele za vikend, pa tam enkrat avgusta. Pa sem v Veliki Zaki. Če boste rabili javni WC na Bledu, je tlele. Ja, en je zamudil vlakec, laufa za njim. Če bi pa radi še kaj več idej za tlele potepanje okoli Bleda, poglejte na spletno stran vrnarava.si, tam imate članek kam na Bledu ali znamenitosti Bleda, nekaj takega. Tudi če boste v Google vpisali znamenitosti Bleda, verjetno, da bo med prvimi 10 zadetki moja stran. Imate pa pol tam še Vintgar, pa Pokluška soteska, pa tamle Slap v Bohinjski Beli, pa Babji zob, pa še kar nekaj stvari, tako da poglejte. Dobrodošli še v Mali Zaki. Evo ga, krog je sklenjen, zdaj pa skirovan, pa se grem dol kopat, pa mogoče kakšen lep posnetek narediti. Wait for Dad. Wait. Yeah, Okay. I think so.
toplejši, ne vem, če sem se leto že kopil. Ja, pa pojmo še malo do Save Bohinjke pogledati. Vam bom na hitrico zdajle z zraka posnel še sotočje Save Dolinke in Save Bohinjke in začetek Save. Jo, zdaj sem naredil biznis. Sem že na Ljubelju, ampak hotel sem z dronom zleteti, pa mi je po tleh padel in sem propeller zlomil, nimam pa rezerve s seboj. Tako da snemanje danes odpade. Bom pa vsem počakal Pro Alp ekipo, pa da mu vsaj kakšno rekli. Tole je zgleda ekipa. Če smo tudi. Bomo spontani. Pa gor drevesa rastejo. Ne, se zdaj bom fotkala, sam hodita, pa kar rečem stop, se ustavita, je prav? Zdaj fotkaš? Ja, hodita. Stoj. Pa če bi iz tega gledina na... A skozi? Mi smo nazaj prišli, vse je naredili, razen drona, ki ga imamo drugič. Evo še Matej, da pove, drugače direktor Pro Alpa, pove, če je zadovoljen s tole akcijo. Seveda sem zadovoljen. Naredili smo en fotoshooting. Mislimo se, da nam bo Peter naredil tudi kakšen dron posnetek, pa je bila pač poškodba, ampak smo zmenjeni za naslednjo, da bo to ratalo še iz zraka, majčkeno naših lepih gorskih ambientov, da jih bomo vključili noter v našo, pač v našo zgodbo podjetja, ker tudi paše, mi delamo v Alpah in tudi mi delamo posnetke v Alpah, mi delamo čevlje v Alpah, nosimo jih v Alpah, pa še v Alpah jih prodajamo. Ja. Upam, ja. Domače, pa v Sloveniji narejen, pa kvalitetno. Ja, to pa itak, ja. To je to. Bomo pa promovirali tudi za nemški trg, ne, prav to delamo, da bo promovirali, da delamo v Alpah, Made in Alpe, in da delamo v Alpah, razvijamo v Alpah in tudi prodajamo v Alpah, da je to pač, da je tudi ekološko, da je tudi Da ni na Kitajskem pametno, narejen, da je pa- tudi na Kitajskem narejen in tudi na Kitajsko prodan. Eto. Okvirno to. Tako da bomo videli, kva bo z tega filmčka ratalo, ampak nekaj mislim, da bo. Tako da. Vsekakor. Poslam pa naslednjič, kva bomo z dronom delali. Ko dron bomo še izkoristili, če je tehnologija taka, da je to mogoče, bomo tudi mi izkoristili, pa bo. Ja, Okej. nič.
Peter, dobro. Gremo naprej. Ja, gremo naprej. Bis next time.